Meni je zelo žal, ampak tako ne gre več naprej. Ne. Svetovne populacije je vse več. Daril je vsak let več. Pri Dedku Mrazu pa že 120 let ista ekipa. Tako ne gre. Jaz od srede novembra ne spim. Sej to ne. Za vse je nov let razen za nas. Vsi lepo na kuhančku, ampak ti Arne bod pa v delavnici pa darila za vi. Ni to prav. Ne. Še to, kar nas je problem. Cveto ima itak hrbet sesud, tako da lahko primika sam še te plišaste žvali pa nogavice. Je hotel sam pralni stroj na sanina ložit in mu je disk ven vrgal. Vse to ne, mislim, kdo podari pralni stroj za nov let? Kaj ne robiš čestitko z bombonjero, mislim, z eno knjigo? Ne, dajmo mi pralni stroj, ja! Fanti so čist na konc, z energijo in živci. Mislim, mi smo opozarjali, da se bo to slejko prezgodilo. Ja, pa se smo šli do Dedka Mraza, ampak on je vedno, fante, počakajte sam do 1.1. pa se bomo pol menili. In pol 1. januarja on z gospod Mraz lepo na Maldive, mi pa sedimo tukaj pa bulmo v termostat do aprila. Ja, in pol je poletje, mi se malo pomirimo, pozabimo, pol je pa že jesen in seveda gospod Mraz nima časa za sestanke, ker hod na sejme vojnega papirja. Ja, in evo njega, sred novembra, fante, rabim darila za cel svet otrok. Zmer isto. Isto. Ej, pa nič pro Dedku Mrazu. Ne, ta star je faca. 3/4 odraslih ljudi sploh ne verjame vanga, on pa še kar ustraja. Sam je pa tudi trmast. Ja, nič se mu ne da dopovedati. Mi mu že 15 let trobimo, da pol folka sploh ne uporablja več dimnikov. Ne, on vse leze dol in pol je brez veze ves sajast. Ja, sej, probi ti 400 let starmu tipu razložiti, kaj je to plotna črpalka. Brez veze. Edmund je lanski december padel v sladkorno peno. Ja, in od takrat naprej takole 6-krat na dan zaspi. Ustoje. Varnost pri delu, ljudje. Treba je paziti. In iz naštetih razlogov zaposleni v novoletni industriji zahtevamo naslednje spremembe. Darila od zdaj naprej zavijamo po lastni presoji in oceni. Tako je. Jaz sem nazadnje mogel zaviti papir za printer. Mislim, šok, mi zavijamo papir v papir. Pa kaj se gremo? Pa kakšen daril je to papir za printer? Ja, dobro, ne, razen če se hočeš ločati ali pa če si poročen zbirateljem fotokopircev, mogoče. Mogoče, ampak drugače pa ne. Ne. Nadalje, v javnosti se nas ne bo več naslavljalo z imenom pomočniki. Tako je, mislim, mi vse naredimo, pripravimo, zavijemo, dedek sam nese, če kdo komu pomočnik pa... Tako, mi smo po novem avtori daril, dedek pa distribucija. In ne nazadnje, zahtevamo nižje umivalnike v skupnih prostorih, predvsem zaradi sindikata Palčkov. Tu gre za solidarnost. Do izpolnitve teh zahtev objavljamo nepreklicno ustavitev vseh del in aktivnosti. Tako je. Fantje, dedek Mrazi Cveto ta klico prav, če lahko sam še to rundo stisnemo, pa se po novemu letu takoj dobimo, pa zmenimo. In kaj bomo zdaj? Ja, ne vem. Naredimo leto še po starem. Po se pa res zmenimo, ne? Ja, se on je tudi rekel, da je pol po bodku. Ja, okay. Neč, a kaj? Ja, gremo delat pol. Ja, ampak drug let pa zihar. Ne, nujno, zmenimo se. Ja, 100%, ja. Ej. Cveto, greva vne mobitele. No, žit, ja, mobitele, evo, ja. Telefone, da se otroči manj pogovarjali pri mizi. Ma, svet gre v roke.